čim prej vnese fiskalni pregovor, vnese, kako si predstavljate časovnice, da je čim prej? Za časovnici smo govorili na našem prejšnjem sestanku, ki je bil 5. marca. Takrat smo govorili o 2 mesecih, zdaj mesec od tega je že minil. Dober mesec je že minil, tako da jaz pričakujem, da bo ta druga faza odločanja vsekakor še v mesecu aprilu. Gospod premier, še eno vprašanje. Rekli ste, da je slovenska politika enotna, vendar smo videli recimo urad predsednika republike oziroma sam predsednik republike imel neke pomisleke do tako hitrih ukrepov. Po drugi strani pa tudi se vidi, da je vlada precej neusklajena z njim, recimo zadnjem, ki se v Afganistanu ni bilo usklajena znižanje sredstva sprememba protokolarnih pravil. Sem zdi, da bomo biti morda v tem času malo bolj usklajeni s predsednikom, spravi z drugo stranjo vlade Palače. Na meni se predvsem zdi, da teh vprašanj, ki jih tukaj omenjate, ne bi smeli mešati z zlatim fiskalnim pravilom. To je tako, kot da bi mešali ceno bencina, ko greste na črpalko, z ceno stanovanja, ki ga boste plačevali celo življenje. Ni enotnega, lahko še eno vprašanje. Poglejte, politika v demokratični državi nikoli ne bo enotna v vseh stvareh. Tukaj govorimo o enotnosti, ko gre za neke ključne korake, ki jih mora Slovenija narediti, pa praktično tudi cela Evropska unija, in ki bodo dolgoročno vplivali na vse, na kvaliteto življenja v tej državi, na prihodnost vas in vaših otrok. Govorimo o odločitvi, ki se sprejema enkrat v generaciji in okrog tega je pač potrebno doseči soglasje, ker gre za odločitev na ustavni ravni, to soglasje je itak zahtevano za to potrebno dvotretinsko večino, o tem zdaj govorimo. Ja, glede zlatega fiskalnega pravila, gospod predsednik ustavna komisija opozarjala je vsaj tako pomembno, kot bo ta zapisal 148 členov v ustavi, tudi spremljajoči zakon, ki se bo tudi spremljal z dvotretjinsko večino. Vi ste zdaj rekli, da še ni podlage za to, da bi ga pripravili, ampak strokovna skupina in tudi v mnenju piše njenem, da bi rada hkrati nekako videla tudi to besedilo, ker bo izvedbena ravno pravzaprav še bolj pomembna kot sam zapis v ustavi. Kdaj zdaj to pričakovate, osnutek že je, ali je to? Torej, delovni osnutek obstaja. Poslanje je bil skupaj z predlogom za spremembo ustave državnemu zboru, vendar samo kot delovno gradivo, ker formalno ne more biti predlagan, ker še ni ustavne podlage za to. To je bila tudi zahteva ali pa soglasen sklep vseh predsednikov parlamentarnih strank 5. marca. Takrat je vlada tudi počakala en teden z formalnim predlogom, zato da je predlagala hkrati z začetkom postopka za spremembo ustave tudi ta delovni tekst izvedbenega zakona. Ampak obstaja kot delovno gradivo, ker dokler v ustavo ne zapišemo, da se ta zakon za izvedbo predlaga, ga pač nihče ne more predlagati. Obstaja delovno gradivo. V naslednji fazi lahko seveda tudi ta strokovna komisija, ki reče o tem delovnem gradivu. Ne more pa ne ona, ne vlada, ne kdorkoli drug formalno vložiti takšnega zakona v proceduro, ker še ni ustavno podlago. Ampak delovno besedilo obstaja in ministrstvo za finance in ostale vladne službe, ki so ga pripravljale, so pač upoštevale nekatere dobre tuje prakse, kjer to že imajo v ustavi, pa tudi v samih izvedbenih zakonih. Tako da Slovenija tukaj ni niti prva, niti ne odkriva tople vode. A tako pomembno, kot predsednik odgovoril, ali pričakujete, da bo to 48. člen ustave spremenjen, preden bo parlament obravnaval ta zakon o uravnoteženosti javnih financ, oziroma ta strežen računalni potrebo, kako bi se zdaj sindikati pogajali? No, tega zagotovila nihče nima in ga ne more dati, bi pa bila prava časovnica oziroma bi pa bili logični koraki takšni. Predostavne spremembe. Zagotovo. Tudi zato, da bi se izognili referendum, morebitno? Zdaj, nobene garancije ni, da se z to spremembo ustave morebitnemu referendumu izognemo. To je še vedno v rokah ustavnega sodišča, pa to je imelo dodatno sidro pri morebitni presoji. To je dejstvo, nima smisla, da se kdorkoli v zvezi s tem spreneveda. Vendar pa je ta rok, ta aprilski rok pomemben predvsem zaradi tega signala znanjemu okolju in poročilo, ki ga bo Evropska komisija 11. maja dala vseh državah članicah. To poročilo bo za eno leto.
tisto, ki bo vplivalo na bonitetne ocene bonitetnih agencij in tudi na ceno denarja, ki se ga bomo letos posojali, to bo še vedno preko milijarde evrov. Ne. In samo s to razliko v teh obrestih, ki bomo plačevali, ne, lahko izgubimo ali pa pridobimo desetine milijone evrov, kar pomeni, da so lahko nekateri tako imenovani restriktivni ukrepi blažji ali pa strožji, ne, glede na to časovnico. Torej, tukaj je zavlačevanje samo škodi. Pomembno se je uskladiti glede same vsebine. Mislim, da smo prišli daleč za temi stališči strokovne skupine, če jih bo potrdila tudi ustavna komisija. Tudi še nekaj časa za samo oblikovanje člena bo verjetno strokovnjaki potrebovali. Ampak, ko obstaja soglasje, ne, da so javne finance uravnotežene, ne, potem je ključno soglasje doseženo. Ne, ne potrebuješ še 5 let, ne, da izbereš prave besede, s katerimi to zapišeš v samo ustavo. Hvala lepa.